Da pač ne podpiramo akte, to smo včer sklenili. Pač akta ima pač sporen 24. pa 26. člen, ki si ga lahko razlagamo tudi tako, da bomo dejansko podelili pravice internetnim ponudnikom, da bodo pač gledali naš promet, oziroma da bodo pač ne bo pač normalen praven postopek, oziroma praven postopek in se bomo mogli pač zagovarjati, da smo nedolžni, pa pač neka pooblastila bodo imeli ISB-ji, da bodo pač ne svrgali dali iz interneta. Ni to nujno, ampak glede na to, da je akta v taki skrivnosti bila sprejeta, je to dost možno, tako da pričakujemo najslabše, zato pač je tudi tak buren odziv vseh pač neudeleženih, to se pravi publike in pač neprofitnih organizacij, ki se s tem ukvarjamo pri nas. Sej, glih, to bi me zanimalo, kako vi vidite ta sporazum, zato je, ker njegova dikcija je precej liberalna, ne, češ, da nekak ni zavezujoč za državo, pa hkrati je, ampak hkrati pa nalaga kar precej neka natančna navodila za sankcioniranje ljudi. Ne. Pač, meni se zdi, da akta dejansko ne reče, da nujno mora država sprejeti neke zakone, ki bi pač te sankcije uvedel. Sam dan se zdi že sporno, že sam način oziroma že sama sporočilo tega zakona. Po drugo je pa pač, kakor je akta liberalno napisana, meša dve čist druge stvari. Pač meša internet, pa kako se bo naprimer proizvajalci torbic branili fizično proti kopiranju torbic. To so dve različni stvari in pač je nalaž, domenem, da nalaž tako napisano, da je pač sam neka konfuzija, pač neka nejasnost, pač neka megla. Tako da pač definitivno ni prav korak. Se pravi, akta ne bi nekak bil sporazum, ki ne bi nekak, s katerim ne bi nekak korporacije poskušale preganjati piratsko dejavnost. Ne? Tudi, ja. Oziroma, v prvi vrsti je akta sporazum, ki pač nalaga, da da pač neke brende, to se pravi neke znamke, pač ščit neke znamke in to na večjih nivojih, ni sam akta, ne govori o internetu oziroma zelo malo govori o internetu, tudi ne vem, kako se bodo uničile Adidas torbice, kako ne bomo smeli imeti več zdravil, ki so patentirana ali pa semen, za, pač, ki imajo boljšo kljivnost. Pač zelo je tako konfuzna. A je potem ta, kako oni pravzaprav, kako vi dojemate, kako oni dojemajo piratsko dejavnost? Je to zgolj ta, ki je vezana na neko trgovanje ali je to tudi to, na primer, če si nekdo poskuša downloadati nek MP3 pa ga zgolj zase uporabljati ali pa svojimi kolegi, na primer, gledati kakšen ja, film? Ja, pač največji problem je, da v zakonu ni določeno, da sam nekdo, ki pač si gre piratstvo, da ima pridobitno dejavnost, pa je to pač dejansko problematično, ker pač prodaja to naprej, ampak dejansko akta pokrije pač čisto vse. Oziroma je zelo slabo to definirano. Pa so pa zelo taki sporne zadeve, naprimer pač uničenje opremo za pač reprodukcijo, naprimer, to se vrati, če boste vi, ali pa če bo imel 24 ur, ali pa neka medijska hiša, eno fotografijo, ko se je vzel, pa kršil s tem avtorsko pravo, jim lahko uničite strežnik, zato ker oni so s tem reproducirali to sliko. To se pravi, lahko jim teoretično tam piše noter, da lahko zaplenijo oziroma uničijo tudi pač vso tehniko, ki je za to potrebna. To se pravi, praktično karkoli. Pa ljudi zaprejo, pa jim naložijo finančne kazne. Ja, tudi največji problem je tudi ta, da pač akta proba uvesti, oziroma razlagamo si, da bo poskušala uvesti, to se pravi, neko ne sodni postopek, ampak nek hiter postopek. To se pravi, brez sodišča, brez policije, ampak da bodo že sami ISP-ji mogli regulirati svoje uporabnike, glede na pač te vsebine, ki bi jih oni dol potegnili. Pa dejansko je tako, če skrbi nas tudi, da če bomo imeli kriptiran nek promet, da se bomo mogli dokazovati, da ta promet ni škodljiv, oziroma pač, da je pač dejansko njegov namen pač neke varne komunikacije, pa da je ta komunikacija pač ne služi nobeni stvari, to se pravi terorizmu ali pa piratstvu ali pa čemarkoli, to nas skrbi. Kaj boste pa vi naredili, ker vi ste pač
se spoznate, ne, na te stvari, tudi vaša organizacija in vse te aktivnosti, ki se jih lotevate. Zdaj, kakšni bodo vaši nadaljni koraki? Ne? Ker akta vendarle še ni bila sprejeta v parlamentu, dve parlamentarni telesi, ne, sta sicer kar sprejeli, ne, to, ampak ni pa še prav sam parlament o tem. Ja, pač ta akta, pač poznali smo jo že odprej, pač ni, je pa zelo tiho nastala, tako da je tudi nas zelo presenetali, drugače bi se že prej vključili v, v pač boj proti akti. Tako da trenutno pač zainteresirane organizacije v Sloveniji, pač pa v Evropi, pač se združujemo, pa pač delamo plane, kako se bomo najbolj efektivno temu uprli. Tako da ja, bomo videli. Upam, da današnje sporočilo je bilo neko sporočilo, upam, da bodo pač poslanci evropski to zavrnili, mi smo pač poslancem tudi slovenskim poslali mnenje glede akte, upamo, da bi kaj pomagali. Drugač pa ja, koliko kar je rečeno, ratificirati ga mora Evropski parlament, potem imamo pa še tukaj Slovenski parlament in pač upamo, da bo Evropski parlament to zavrnil, če se bo pa to dejansko na lokalno raven spustil, pa pa pač je za pričakovati še večji protest, pa najbrž lepše vreme, tako da nas bo tukaj over 9000. Še to bi poprašal, kaj pa če bi se vendarle zgodilo, če bi Evropski parlament sprejel, pa naš parlament tudi ta sporazum, kakšne bi bile posledice tega sporazuma, če bi ga sprejeli, če bi res začel veljati? Pač, to je težko reči, odvisno kako bi naš parlament, če bo, pa upamo, da se do tega ne bo prišlo, implementiral sam zakon akta. Če pač akto implementiramo, naprimer, trenutno je ustavno sporno, da bi ponudniki internetnih storitev gledali naš promet, zato ker pač vsi imamo pač pravico do izražanja oziroma, ne vem, ker člen to pokriva, da se točno ne spomnim, ampak načeloma je sporno. Tako da, odvisno od implementacije, kakšne bodo posledice, definitivno niso pravi korak. Pač hočem vse en medij imeti svoboden, pač ne pa vse medije, pač tudi to je neka taka skrb, ki se jo delimo.